Zdravo, lepo zdrav sem v imenu skupnosti Plac. Plac ali participativna ljubljanska avtonomna cona je skvot, ki nudi prostor vsem kolektivom, ki želijo sodelovati pri soustvarjanju družbe demokratične skupnosti. Imamo tudi različne prostočasne dogodke, tako da vas vabim, da nas malo pogledate na Instagramu, Facebooku, kaj počnemo in pridite kaj na okolju. Hvala pa še lep pozdrav z moje strani na tej izredni okrogli mizi Inštituta za delavske študije, ki v bistvu ni del letošnjega letnika predavanj, niti kakršnegakoli drugega cikla dogodkov. Zdaj, če zadnje leto podrobneje spremljate aktualne novice slovenskih medijev, potem bi morali danes vsaj približno imeti neko idejo, zakaj pokrivamo agencijsko zaposlovanje in uvoz filipinske delovne sile. V primeru, da niste spremljali novic, lahko čisto na hitro povzamem dogajanje. Pred približno enim letom je Robert Golob začel načrtovati uvoz delavcev iz Filipinov. Razlog za to ne bi bilo pomankanje delovne sile v Sloveniji. Zato je Slovenija januarja letos odprla generalni konzulat v Manili. Enkrat zdaj aprila pa bi moral minister za delo Luka Mesec podpisati še memorandum o sodelovanju na področju dela. Temu pa bi potem moral slediti še podpisi nekaterih sporazumov, ki bodo v osnovi omogočili množični uvoz filipinske delovne sile v Slovenijo. Zdaj smo že v kar pozni fazi tega celotnega postopka pogajanja s Filipini, kar se odraža tudi v temu, da se je že par mesecev nazaj v Sloveniji odprla ena kadrovska agencija, upam, da to pravilno izgovarjam, Pinoy 386 ali Pinoy 386, ki se je v bistvu specifično odprla za zaposlovanje filipinskih delavcev in po poročanju MMC-ja je ta agencija že načrtuje zaposlitev več kot 1000 filipinskih delavcev letno. Zdaj, da bi razumeli, kakšne posledice imajo ti postopki za recimo ekonomsko izkoriščanje in tudi za navadno zlorabljanje filipinskih delavcev v Sloveniji, se moramo malo bolj poglobiti v problematiko agencijskega zaposlovanja in agencijskih delavcev. In zato so danes z nami trije govorci, ki se v bistvu na različne načine ali raziskovalno ali pa v praksi soočajo s problemom agencijskega dela. To so Maja Breznik iz Mirovnega inštituta, Goran Lurkič iz Delavske svetovalnice in pa Andraž Mali iz CEDRA. Vsak bo povedal nekaj o tej temi, potem pa bo kot vedno čas za vprašanja, za komentarje, tudi za bolj neformalno diskusijo o vprašanju agencijskega dela, pa tudi za kakšno kritiko Mesca in Levice, če bi se kdo želel. Pa se to je vedno čas. Tako da predlagam, da v bistvu gremo podobno kot Levica, od leve proti desni. Strani desničar in pol. Tako da predajam besedo Maji Breznik. Hvala lepa za vabilo. Jaz bom šla na naslednji slajd. Ekola. Tehnično se tuji migrantski delavci na Filipinih imenujejo čezmorski tuji delavci. Drugo ime, ki so jim dali, je pa Bagong Bayani, kar pomeni v slovenskem jeziku junaki modernega časa. V tem pojmu je moment izkoriščanja, pa ne zaradi tega, ker delavci morajo iti na tujino, pa zapustiti svoje družine in tudi mlade otroke, ker med v skupini filipinskih migrantskih delavk je zelo veliko žensk, ki zapuščajo svoje otroke, zato da bi poskrbele za njihovo preživetje. Temveč zato, ker vejo, da te obdobje, ko bodo šli v tujini, bodo prepuščeni, popolnoma prepuščeni muhavosti delavc, svojim delodajalcem, in resnično garaškim delom. K temu jih navajajo oziroma vzgajajo državna propaganda in šole, v bistvu tudi, ki jih morajo narediti, preden dobijo dovoljenje za emigracijo.
Migracija v Filipinih traja že 100 let. V 80-ih letih se je okrepila z tako imenovano neoliberalno kontrarevolucijo, ko so lansirali blagovno znamko vodljivih in garaških delavcev. S tem so hoteli pridobiti prednost pred ostalimi konkurenčnimi državami in širiti svoj trg, svetovni trg, za plasiranje svoje delovne sile. Trenutno jih pokrivajo države, v katere njihovi delavci največ odhajajo, so Saudska Arabija, ZDA, Singapur, Japonska, Združeni arabski emirati, Velika Britanija. Saudsko Arabijo se celo nedavno prekinili dogovor, zatega, ker je bila Saudska Arabija dolžna 10.000 delavcem plače za nazaj, ampak so po nekaj mesecev pogajanj rešili in jih zdaj spet pošiljajo. Na Filipinih 10% prebivalstva dela v tujini, to je 11 milijonov, in vsako leto odide v tujino na novo več kot 2 milijona delavcev. Zanimivo je, da Mednarodna organizacija dela imenuje prakso migracije na Filipinih kot dobro prakso, kajti v 90-ih letih se je zgodila neka idiotska zgodba, bi rekel Goran Lukić, ob kateri filipinska delavka je umorila drugo filipinsko delavko in otroka, ki ga je ona čuvala, in ob tem se je razkrilo, da v bistvu praktično ni imela časa zase. Ta delavka je bila obsojena za umor in tudi usmrčena na koncu. Ampak vendarle vsa ta drama okrog te zgodbe je spodbudila, da so sprejeli zakon, v kateri so regulirali migracijsko delo, in rezultat tega novega zakona 35. leta je, da se agencije za zaposlovanje morajo na Filipinih prijaviti in da morajo delavci nujno opraviti usposabljanje, preden so napoteni. To usposabljanje pa sestavlja učenje jezika države, kamor grejo, kulture, potem vedenja, da so pokorni, prijazni, ustrežljivi, ne ugovarjajo in tako naprej svojemu delodajalcu, in neke varnosti in zdravja pri delu in podobno. To usposabljanje traja 2 do 6 mesecev in zato se agencije po svetu pritožujejo, da je to malo počasen postopek na Filipinih in preveč reguliran. Tukaj na sliki se vam dala ta izraz Bagong Bayani, junaki modernega časa. Prva slika prikazuje letno nagrado, ki jo podeljuje država za najboljšega Baganga Bajanija. To je na pobudo delodajalcem. Delodajalci predlagajo tiste, ki so posebni. Druga slika je časopis, ki se izdaja, in tretja, četrta so spominski kovanec v čast delavcem v tujini. Mene je presenetilo v časopisih, da ves čas govorijo, da je to strogo zaposlovanje in regulirano zaposlovanje. Študije, ki sem jih prebirala, pa govorijo ravno nasprotno, da čezmejna migracija prinaša eksploatacijo, prepoved, zaplenjanje potnih listov, prepoved gibanja, ekscesne ure, nizke plače in tako naprej. Tukaj časopisi naši govorijo ves čas o zglednem zaposlovanju in da delodajalci plačajo vse stroške delavcev, da delavce z samim zaposlovanjem nimajo nobenih stroškov. Predvsem ta Pinoj je to povdarjal. Zato sem šla jaz pogledati nekaj študij in našla sem iz 2022 najnovejšo ameriško študijo Overseas Filipino Worker Voices, ki je delal anketo 6000 anketiranih in je gotovil, da 50%, polovica ima dolg, ki ga mora v času dela odplačati, in še nekaj več kot polovica ni sploh plačanih za nadure. V nekih drugih študijah sem našla podatke, kako deluje to, kakšen je odnos med agencijo in delavcem oziroma drugimi delodajalci in drugimi agencijami. Da, agencija je plačana običajno 300 do 4000 dolarjev od svojega poslovnega partnerja, se pravi agencije, s katero posluje, recimo, kaj že, ta Pinoj,
386, ki bo, bo njihov partner in bo morala plačati $300 do $4000 za vsakega delavca. Delavec sam pa mora plačati davke, tako oni to imenujejo, in te študi so vrednotili vrednost in to prvih 6 plač mora v bistvu odplačati agenciji, zato da mu je omogočila, da gre v, delati v tujino. Za hišne pomočnice, tako kot ta primer iz 25 let, je posebno omejitev, one ne smejo plačevati tega davka, ker so ranljiva skupina, ampak so agencije takoj prekvalificirale ta davek in so ga rekle davek processing tax, davek za obdelavo vloge, in ta znaša za delavke od $1200 do $4300. Glavni motiv za migracijo v Filipinih je revščina. To je pač revščina. In se predstavljate, znesek $1200 do $4300 ob nizkih plačah celo Sloveniji, kaj šele v drugih državah. Kakšen ta, ko človek začne delo, kakšen dolg že ima, nosi sabo, ki ga mora najprej odplačati. Po enih drugih študijah so ocenili ta dolg, da znaša $10000, če se štejejo vse stroške skupaj. Ta sistem je v bistvu zelo podoben kuli sistemu, ki je bil tam. Potem, ko so ukinjali služenstvo, v teh predeljih, kjer so ukinjali služenstvo, so upeljali kulije. Delavec je podpisal pogodbo za kakšnih 4 leta, običajno. V tem času in za teh 4 leta se je praktično predal svojemu delodajalcu. Delal je, kolikor je njemu se zdelo, bilo je vključeno tudi fizično nasilje, zelo razvpite so študije nizozemskih kolonizatorjev, ki so bičali, pretepavali, stradali svoje delavce. Skratka, ta sistem ni delač od kuljev. Pa bi pa še se vprašala, ali bodo slovenski nadzorni organi sposobni to kontrolirati, pa pač izločati primere, ki bi kazali take znamenja, ki so očitno na Filipinih popolnoma običajne. Jaz bi mi bilo zanimivo, Marim bilo, ker je Goran in delavska svetovalnica je pripeljala ta primer, ta ekscesen primer indijskih delavcev iz predvetih 2 let, ne? In brali smo lahko nedavno v časopisu, da Marim Blue potem je zgradil novo tovarno v Izoli z državnimi pomočmi, 3 milijone evrov. Uspeli so iti skozi stečaj, v katerem so se znebili dolga. Hkrati pa sta lastnika ostala lastnika tega podjetja in tako naprej. No, ta podjetje na naslovu kaže je Harpelje 20, ima trenutno 26 indijskih, bangladeških in pakistanskih delavcev. Skratka, celo v takem primeru nadzorni organi niso nič, se niso odzvali, so mogoče Bogora lahko več, ima več informacij. Jaz sem samo zbrala skupaj koščke, ki sem jih sestavila tako okrog. Zdaj, nadaljevanje tega mojega bi rada povedala, da agencijsko zaposlovanje filipinskih delavcev prinaša neke novosti, ki jih pri nas v Sloveniji ni bilo, in če lahko z prejšnjim agencijskim sistemom, mogoče rečem, da je agencijsko delo na kvadrat, ker namreč je vedno kooperacija vsaj 2 agencij, mogoče pa še več. Ta Pinoj ima na Slovaškem, Mačarskem in ne vem katerih še državah. Skratka, lahko je veliko, lahko še veliko več. Skratka, to je agencijsko delo na kvadrat. Novo je zadolženost delavcev, da pridajo delavci, zadolženost, ker je zelo močno orodje, da prisili delavce k presežnemu izkoriščanju, kakršnega verjetno še nismo bili priča, čeprav smo že nekaj videli, in da v času bivanja, to je 4 do 5 let, je njihova življenjska reprodukcija zmanjšana na minimum. Vse njihov čas ta je namenjen delu in zato, da zaslužijo, da odplačajo dolg in da tisti neko razliko pošiljajo svoji družini, da lahko preživi. Meni bi bilo, ko smo zdaj soočeni s tem agencijskim delom na kvadrat, bi mi bilo grozno, da bi dojemali stare oblike agencijskega dela kot nekaj urejenega in kot zglednega in tako naprej, da samo to, kar je najbolj ekscesno, moramo počistati, ostalo je pa je se v redu. Zato bi rada tem na hitro šla skozi vse te oblike, ki smo jim bili pričali do zdaj, da opozorimo, da so tam problemi. Najprej bom opozorila na agencije, prve slike so agencije
Delavci, ki delajo pri agencijah, registriranih v Sloveniji. Prej naj pa še povem, da v začetku 90, da po drugi svetovni, v večini evropskih držav je bilo agencijsko delo prepovedano. Razen v Veliki Britaniji pa na Nizozemskem, tako tudi v Sloveniji. Začeli so ga legalizirati šele prvi Francija pa Nemčija 73. leta s finančno krizo, ampak v bistvu malo prej. Tako da je bilo agencijsko delo uporabljeno v bistvu bolj za discipliniranje delavcev, kot pa kakšne aktivacijske politike za poslovanja. Skratka, to. V Sloveniji skratka, v 90-ih letih je bilo še iz časa socializma agencijsko delo prepovedano. In ko smo prišli v 90-ta leta, so nekateri zaposleni hitro ugotovili, da lahko oni zaposlijo v paralelnih podjetjih delavce in jih posojajo svojim delavcem. To je bila Luka Koper, izvajalce pristaniških storitev, Lek recimo, Slovenske železnice so tiste, ki so bile postotine ljudi, so v bistvu nekdani zaposleni posojali svojim podjetjem prek teh podjetij. Prek teh podjetjih. To so recimo neke take nelegalne agencije. Okrog leta 2000 so bile agencije registrirane in je bilo, zakon se je takrat ves čas spreminjal, ker so se skozi porajali novi in novi problemi. Ni pa bil to edini problem, bile so tudi tako imenovana podizvajalska podjetja, ki so še zdaj boste čistilni servisi, varnostniki in tako naprej. Kjer v bistvu podjetje, čistilni servis, upravlja neko storitev za drugo, vendar ta storitev se stoji samo v posojanju delovne sile nekomu drugemu. In to je ne samo po mojem mnenju, ampak tudi po mnenju Vrhovnega sodišča v bistvu nezakonito in da bi delavci morali biti zaposleni pri njihovem uporabniku. Te slike, ki jih vidite, agencije registrirane v Sloveniji, vidite, da je višek dosegel 2018 25 tisoč, potem je začelo padati. Jaz nimam pojasnila, lahko je kriza, korona in tako naprej, ker agencijsko delo je tisto prvo, ki se odziva na vse take družbene krize. Lahko pa, da so nove oblike zaposlovanja, kot so filipinski delavci, v bistvu bolj privlačni, so začele izpodrivati ta tip dela. Pri tem agencijskem delu bi še omenila, da 2013 se agencijske delavce po zakonu izenači z redno zaposlenimi, ampak v praksi to ne pomeni, da imajo enake pravice. V eni študiji, ki smo jo delali, smo ugotovili recimo, da v Revozu agencijski delavci lahko mesece opravljajo zgolj nočno delo. In lahko si predstavljate, kaj pomeni za človeka, če dela ves čas težko naporno delo samo po noči. Potem pogosta praksa je, da pogodbo o zaposlitvi določa nižjo delovno mesto, kot ga delavec opravlja in plača je lahko precejšna razlika. Potem pa recimo tudi tako imenovani track system, to je, da mora delavec neke določene dobrine kupovati pri delodajalcu, stanovanje v Sloveniji je zelo težko dobiti in tako da agencije tudi oddajo stanovanja delavcem in s tem jih drži, ne samo, da jim pobirajo velik del dohodka za najemnino, ampak jih držijo tudi v osebni odvisnosti. Kaj imam pa zdaj? A ja, sem tukaj, da slovenske agencije napotujejo tudi v tujino. Ne? Ta delež je majhen, okrog 1600, ampak vseeno kar pomemben. Ta slika prikazuje delež migrantskih delavcev po dejavnosti. Najvišja, skoraj polovica delavcev je v gradbeništvu, potem je v transportu, predvsem cestnem tovornem transportu. Že tretja so pa administrativne dejavnosti, so praktično agencije. Ne? In čeprav za agencije veljajo stroga pravila za zaposlovanje tujcev, zaposlujejo lahko samo tiste, ki imajo prosti dostop do trga dela, je pri agencijah teh skoraj četrtina. Če gremo nazaj, ko napotujejo pa slovenske agencije v tujino, je več kot 80% tujcev. Skratka, veliko več nad povprečjem v gospodarstvu.
Tukaj se pripravlja samo sliko, poleg sporazuma, kot ga pripravljajo za Filipino, ima Slovenija sklenjeno bilateralni sporazum za Bosno in za Srbijo. Tukaj vidite število zaposlovanja od 2013 in kako je v zadnjih letih ta delež narastel. Potem jaz bi dala, če jemljamo agencijsko delo, recimo v širšem pomenu, kot tripartitni odnos med podjetjem, delavcem in agencijo, potem bi po moje lahko šteli tudi napotitve v druge države kot neko varianto agencijskega delavca. Pri napotitvah delodajalec iz Slovenije opravlja storitev v drugi državi EU s svojimi delavci. S tem se ustvari tripartitni odnos med slovenskim podjetjem, slovenskim delavcem in podjetjem v EU. Zlasti, kadar ta storitev ne zajema nič drugega kot posojanje delovne sile. Ekonomist Jože P. Damjan je naredil izračun, da ta tip predstavlja 4% slovenskega izvoza, skratka je zelo pomembna panoga in kot vidite, ta število napotitev izjemno hitro raste. 2018 je mal padec, zatega, ker se je takrat zakonodaja zaustrila, ampak potem je šlo spet z istim trendom naprej in še celo preseglo prejšnje omejitve. Zanimiva je pa sestava teh napotitev. Slovencev je zgolj 1/3 med njimi. Prevladujejo državljani in državljanke Bosne in Hercegovine, Srbije, Kosova, Hrvaške, Bolgarije in Makedonije. Jaz sem zračunala vseh pač koliko je vseh tujih državljanov delavcev v Sloveniji in koliko je napotenih samih oseb, ker oseb je manj kot pa napotitev. In sem prišla do tega, da okoli 40% tujih delavcev v slovenskih je napotenih v druge države EU. Skratka, 40% se zaposli v Sloveniji, zato da lahko upravlja delo v neki drugi državi. Edini pogoj, v bistvu po zakonodaji, ki ga mora izpolnjevati, je, da je zaposlen pri slovenskem delodajalcu 30 dni. Na hitro, ker mogoče že s časom. Dejavnosti, v katerih delajo po Evropi, je montaže in storitve. Jaz se upravičujem, ker je v angliščini, ker sem pripravljala, pa nisem imela časa prevajati. Potem prevozi, gradbeništvo in proizvodnja. Adar je pa tisto, ker se ne ve, v katero dejavnost sodi. Pri napotenih delavcah je pravno načelo, da delavci dobijo minimalno plačilo države, v kateri upravljajo delo. Vendar delavci so dejansko v nekih mestnih svetovih. Socialno zavarovanje imajo deželi, kjer upravljajo delo. Delo in živijo pa v neki drugi državi. Tako da tako vrsta dela je v bistvu zelo težko kontrolirati in najboljši primer izkoriščanja so šoferi v cestnem prevozu. Oni dobivajo običajno po raziskavah minimalno plačo, ki jim mora delodajalec zagotavljati. Vse ostalo plačilo je pa v dnevnicah. Delovni čas, počitki in tako naprej, kot kažejo raziskave, tega ne obstaja. Je pa še neka zanimiva posebnost pri napotenih šoferih, da je slovenska ministrstvo za delo priznalo delodajalcem, da šoferi, ki so iz Bosne, Srbije in tako naprej, jim ni treba imeti začasnega ali stalnega prebivališča v Sloveniji. Skratka, oni živijo v Bosni in Hercegovini, zaposleni so v Sloveniji, delo upravljajo pa v kamionu po kjerkoli po svetu. Problem je, jaz se ne znam predstavljati, kako je pri tem, on je zavarovan v Sloveniji, živi v Bosni in Hercegovini, kako hodi za zdravnikom, kako hodi k zdravniku, kako uporablja druge storitve, za katere je zavarovan tukaj. Skratka,
skratka, začela se ustvarjati s takimi pravnimi režimi napotenih delavcev, delovno silo, ki je od nikogar. Potem imamo še napotene delavce v Sloveniji, ki jih napotujejo podjetja iz Evropske unije ali pa iz tretjih držav. V Sloveniji prevladujejo med napotenimi delavci iz evropskih držav podjetja iz Avstrije, Hrvaške, Madžarske, Nemčije, Slovaške. Zanimivo je, da avstrijska, madžarska in nemška podjetja napotujejo svoje državljane, Hrvaška in Slovaška pa tudi svoje, ampak 40% je tujih državljanov. Skratka, kaj vidim v tem trend? Doslej je Slovenija upravljala to funkcijo, da je zaposlovala državljane tretjih držav, jih potem napotovala naprej v Evropo, na nek način mestna država. Zdaj je očitno Hrvaška začela prevzema to vlogo, zaposlujejo državljane tretjih držav in jih pošiljajo na delo naprej po Evropi. In zanimivo je bil ravno kar objavljen članek v hrvaških časopisih v ravno zvezi s filipinskimi delavci. Oni imajo zaposlenih okrog 11 tisoč filipinskih delavcev trenutno in članek ugotavlja, da večina teh zaposlitev tujih delavcev, ki jih Hrvaška zelo potrebuje, gre v bistvu naprej v Evropo in ostanejo na Hrvaškem, kjer bi jih potrebovala. Potem so pa še napotitve iz tretjih držav, tukaj pa očitno je taka tržna niša Srbije. Ni veliko napotitev, 1800 oziroma 1400, večinoma so srbska podjetja, tukaj očitno je to njihova neka tržna niša. Več informacij po tem ne vem. Skratka, v tem pregledu smo videli množico nekih oblik agencijskega dela, neregistrirane agencije, ki so živela na začetku 90-ih letih in tudi danes. Podizvajalska podjetja, kot so čistilni servisi, registrirane agencije, potem napotovanja in čez morsko agencijsko delo Filipincev. In ko se pojavi nova oblika agencijskega dela še bolj skrajnimi oblikami izkoriščanja, ne smemo pozabiti na problematičnost dela prek posrednikov in agencijskega dela nasploh. Jaz bi se sklicevala na definicijo Toma Brasa, njegovo definicijo svobodnega mestnega dela, ki ga je izpeljal iz marksistične teorije, in pravi, da je svobodno mestno delo tisto, ko delavec prodaja svojo delovno silo sam in lahko kadarkoli delovno razmerje prekine. Če pa imamo opravka z zadolženim delavcem, on ne razpolaga, ne more prekiniti delovnega razmerja kadarkoli. Skratka, ne more prekiniti pogodbe in je po tom Brasu zato nesvobodni delavec. Jaz bi šla pa tukaj še naprej in bi rekla, da vsako agencijsko delo je nesvobodno mestno delo. In recimo predstavljamo si mestnega delavca, ki je sestoji abstraktno iz delavca nosilca in posestnika delovne sile. Tudi je nosilec ne moremo ločiti je neločljiv od njega, je pa ta pravna stvar, da je posestnik delovne sile, to pa se lahko mu otuji. In pri agencijskem delu mora delavec prenesti to lastniško pravico nad svojo delovno silo. Seveda samo začasno in pogojno na nek tretjo osebo, to je na agencijo. V tem primeru, ko on prenese, se agencija v bistvu pogaja v njegovem imenu o plačilu in delovnih razmerah delavca samega. In s tem, ko mu je bila otojena ta posestna lastniška pravica, v bistvu delavec izgubi nadzor nad svojimi delovnimi eksistenčnimi pogoji. S tem bi končala, se pravičujem, če sem bila dolga. Hvala lepa. Naš dovolj svetlobe? Bo, ja, smeš pa. Z leve proti desne. Ja, tako rekel, ja.
Hvala IDŠ-ju za organizacijo tega dogodka, hvala Placu, da nas tukaj gosti in evo Maji za ta super uvod. Zdaj v Centru za družbeno raziskovanje se zdaj že nekaj let ukvarjamo z delovskim organiziranjem, ne? Predvsem v želji, da zgradimo neko politično silo za odpravo kapitalizma, če nam bo to uspelo. Drugač pa, mislim, na nek način, kako mi razumemo agencijsko delo, zagotovo, mislim, da je Maja že en tak dober uvod dala, ga razumemo kot sredstvo v boju kapitala, v razrednem boju. Ne? Nekaj način, kako kapital skuša razbijati enotnost delovskega razreda, onemogočati organiziranje, jih disciplinirati na takšne in drugačne načine. In evo, mislim, pokazatelj je tudi to, da se je to, kot je Maja rekla, da se je to v 70-ih začelo, ker se je pač poval delovskih stavk in hude mobilizacije po Evropi delovskega razreda, je bilo to eno sredstvo, kako se je to nekako skušalo razbiti. In pri nas tudi opazujemo te trende, na kakšen način, mislim, v prvem valu, nekaj let nazaj smo se predvsem ukvarjali v kovinski in elektroindustriji, kjer smo mogoče lahko opazili ali pa se soočali z organiziranjem ali pa za učinki političnimi tega standardnega upeljevanja agencijskega dela v nekem, recimo temu, izvoznem podjetju, kjer imaš na eni strani potem redno zaposlene delavce in pa na drugi strani vse večje število mlajših zaposlenih, ki se upeljujejo preko teh nestandardnih oblog zaposlitve in najpogostejše bo to agencijsko delo. In to pomeni, da je v takem podjetju zelo težko vzpostaviti neko solidarnost za stavko. To pomeni, da so te delavci, ki so bili v takem prekarnem položaju, skratka so imeli nižje plačilo in pa manjšo varnost zaposlitev. Predvsem so pa tudi dvigovali normo, ker so seveda, da so ohranjali svojo zaposlitev, ki se so morali seveda se boriti in delati več in s tem so tudi vplivali na redno zaposlene in tako povzročali recimo neke konflikte v kolektivu. Zdaj, zagotovo tukaj pomaga, če se na zakonski ravni tukaj dogajajo regulacije, da se to krepi, ampak to ni dovolj, to lahko opozorimo, da v praksi se ponovadi teh stvari ali ne upošteva, ali pa se vedno najde neke načine, kako se to vedno znova izigrava, še posebej tam, kjer se delavci skušajo organizirati in se in je to eno od teh sredstv boja. Ampak zagotovo smo recimo, kljub temu se mislim, da ni samo enostranska zgodba, mislim, da so tukaj kljub temu še vedno priložnosti za delavski boj. V tistem podjetju je nek način, to so bili večinoma agencijski delavci, ki niso bili mogoče migrantski delavci, ampak so bili večinoma slovenska delovna sila, večinoma mladi študenti, ki mogoče v Ljubljani in tako naprej po študiju niso dobili zaposlitve in so se vrnili nazaj na periferijo in delali za tekočim trakom in taki delavci so na nek način kljub temu, da so bili preko agencije zaposleni, so, ker so pač bližji na nekem dnu, niso imeli nekega strahu pred recimo temu, da bi bili v popolnem propastu, če bi izgubili to službo, tem, ki so pa na drugi strani bile redno zaposlene delavke, večinoma starejše delavke za trakom, ker je to njihova edina stvar skozi leta in leta in tako naprej in tam se tudi one potem niso tako, bile so v sindikatu, ampak ne toliko mogoče radikalno politične pripravljeno na akcije, medtem ko pa sindikati, in to je tudi hud problem, da samo sindikati ne prepoznavajo prekarno zaposlenih in jih vključujejo v svoje delovanje, tako da smo tukaj potem poskušali spraviti skupaj te delovne sile z organizacijskim in političnim delom z njimi in tukaj uspeli nekako agencijske delavce ukomponirati v obstoječi sindikat, mlajša ekipa je prevzela sindikat in ga nekako skušala bolj enotno politično akcijo znotraj tega podjetja voditi. Ampak evo, to je eden od takih primerov, kjer lahko opozorimo to uporabo agencijskega dela, ampak kako se tudi lahko z neko gradno solidarnosti z delom na terenu lahko vzpostavi neko enotnost. Ne? Mislim, govorim zagotovo takih primerov, kako se upeljuje to agencijsko delo zagotovo pozna kar precej. Zdaj pa aktualna situacija je pa, da smo večinoma zdaj aktivni v maloprodaji, kjer lahko opazujemo, ne, da se tudi v maloprodaji in pa logistiki poslužujejo agencijskega dela, tudi iz vidika tega, ja, ker na eni strani manjka delovne sile, po drugi strani pa predvsem zato, ker skušajo zniževati standarde, ne, še zmanjševati stroške, predvsem pa ovirati delovsko solidarnost in pa povezovanje.
Zdaj, tukaj smo kar nekaj teh soraziskav skupaj upravljali in mogoče, če ne bomo vsega povedali, pa sta Živa pa Marja še kaj dopolnile. Ampak mogoče, če začnemo v naši zadnji akciji, ki je bila, kjer je bilo recimo skladišče, recimo temu logistika, kjer ima delavstvo neko veliko strukturno moč v skladišču, če se ne, v skladišču delavci ustavijo, to lahko vpliva na celotno trgovsko verigo in tudi mednarodno, tako da to je zagotovo ena velika strateška moč delavcev, ki jo potencialno imajo, zato je kapital v teh podjetjih ali pa v tem segmentu delavskega razreda še posebej pozoren na to, da čim bolj onemogoča delavsko organiziranje. In tukaj je uspelo na en stran vzpostaviti solidarnost med trgovkami v poslovalnicah in pa v tistem obdobju precej radikalnimi delavci v skladišču, kjer smo imeli na en stran redno zaposlene, pa nekaj tudi agencijskih delavcev. Zdaj, po prvem valu tiste akcije, ki smo imeli v Tušu, je potem podjetje uspelo na nek način razbiti tisti kolektiv v skladišču na način, da je povečalo število agencijskih delavcev, ne samo to, ampak da je oddala določene dele, kjer so bili zaposleni najbolj recimo radikalni delavci z znanim izvajalcem storitev. Tako da imamo zdaj ta nov element, ki je prišel noter, ki ni samo agencijskega dela, ampak imaš tudi da se skladišče, da se posamezna enota recimo razdeli na več izvajalcev tega, ne, več, mislim, kao šefov in tega in je potem seveda se tukaj še dodatno razbije solidarnost in če tukaj upeljamo potem še različno migrantsko delovno silo iz različnih držav, kjer se težko med seboj sporazumevajo, kjer imaš veliko razlik med njimi, potem seveda je tukaj jasno, da bo zelo težko oziroma bo potrebno veliko terenskega dela in raziskovalnega dela, da tukaj odkrijemo, kakšne so tiste potencialne skupne točke. No, tako da, zdaj, potem je seveda v Tušu, hkrati so se poslaževali tudi v prodajalnah, tudi pač predvsem na tistih zlaganjih na police in na takih delovnih mestih tudi številne agencijske delavce, ki so se bili pod krinko znanega izvajalca storitev in je bilo tukaj, so te delavci delali po 400 ur na mesec, bili nezavarovani in tukaj nekako potem, ki in sindikat in skupaj z inšpektoratom je tukaj bila neka akcija, da se je uspelo to odkriti, eden redkih primerov, kjer se je te grobe kršitve, tudi vse z delovsko stvarnico, da se je uspelo to odkriti in se je začelo to odpravljati. Tako da, zagotovo je tukaj bil na en stran, kako regulacija ni uspela pač uveljaviti teh standardov in si mogel tukaj sindikat, ne, za precej neke akcije, da je uspel upozoriti na te probleme. Skoraj na en način, če smo v prodajalnah uspeli zmanjšati pa sami odpraviti najbolj ekstremne primere izkoriščenja agencijskega dela, pa v skladišču nam pač to ni uspelo in se zdaj res trudimo, kako dejansko zdaj prideti do ponovne vzpostavitve kolektiva v skladišču. Dejansko je težko sploh ugotoviti, kdo za kakšnega izvajalca zdaj dela, kdo je kje, kdo ni. Tako da to je zdaj nekaj, kar je intenzivno poteka in upam, da bomo te lahko z ekipo in sami vami sodelovali, da ne bom to uspelo, ker to je vreten, če je to sredstvo v rokah kapitala, je to tudi za nas, socialiste, po moje, velik politični problem. Če bomo hoteli vzpostaviti močen delovski razred, bomo tudi na te vprašanja morali imeti odgovore. In tudi po drugi strani, logistika je neko področje, kjer imamo potencialno lahko veliko moč. Pa imamo en drug primer, kjer se tudi zdaj ukvarjamo, pa tudi skupaj in z delovsko stvarnico in z ambasado ROK in z Infokolpo in tako naprej, sodelujemo pri tem, da imamo recimo skladišče Špara, kjer je prav tako že razdeljen na različne dele, da imaš na en stran pač isto skladišče, ki na en stran so Šparovi in imaš tam Šparove redno zaposlene delavce, ki jih je en mali delež sindikaliziranih, na drugi strani imaš potem agencijske delavce, ki delajo za ta Špar, pa imaš pa še BTC skladišče, ki pa v bistvu zunanji izvajalec storitve za Špar, imaš potem tam redno zaposlene delavce, agencijske delavce, ki delajo za ta BTC, ki so v bistvu zunanji izvajalec za ta Špar. In uspe, da ne,
na istem delovišču sratka imaš ta miks različnih pravnih oblik, recimo, kako delavci tam delajo. Zdaj, kako v takem stavku spelati, komu napoveš stavko in komu ne, in kaj so tle za vse te probleme, ne, s katerimi se treba soočati, v kojih smo skupaj povezati, iz različnih držav prihajajo. In zagotovo, ne, če gledamo pa ta zadnji primer zdaj za temi Filipinci, je to zagotovo še en poskus, kako v to uvesti še večjo razdrobljenost in še večje, še bolj ovirati in še bolj pritiskati na obstoječe organizirane delavce. Poleg tega, mislim, ne samo to pravne oblike zaposlitve, kot je agencijsko delo in zunanji izvajalci, so tudi seveda zelo inovativni mehanizmi norm, sratka, ker tukaj dejansko sproti prilagajajo to normiranje in zelo intenzivno spremljajo zelo visoke norme, in če neki delavci, ki se na nekem delovnem mestu privadijo določenega delovnega mesta in začnejo dosegati normo, ga nek mehanizem interni dejansko tukaj zaostri za delo in ga prestavi na neko drugo delovno mesto, kjer spet ne dosega norme, tako so te delavci dejansko stalno v strahu, stalno pod pritiskom, stalno so na meji, da ne dosegajo norme, so da ga lahko odpustijo, če so slučajno začne s kakšnim od svojih sodelavcev pogovarjati. Tako so stalno na odstrelu in dejansko se dogaja. Vsakih par mesecev tukaj zamenjajo delavce, ki prihajajo, sratka, in je zaenkrat, mislim, je to eden od hudih problemov, tudi to, sratka, ta mehanizem, normiranje, no, ki ga dejansko še odkrivamo, kako deluje, ampak ja, na zelo tak način, sratka, da jih drži pod hudo kontrolo. Tako da ja, agencijsko delo, mislim, zagotovo hud politični problem in je fino, da se bi bilo, mislim, tukaj moramo nadaljevati z raziskavami, pa predvsem z vidika, da gradimo to solidarnost. Mislim, pomembno je, da tisti sindikati, mislim, zagotovo bi morali panožni sindikati, pa panožni sindikati, ki so že organizirani v podjetjih, tukaj več podarka imeti na to, več podarka na solidarnosti. A ne? Mislim, tukaj se potem dogaja, da mogoče, ja, na en način se te delavci težje organizirajo in potem, ja, se te delavci se naključijo v sindikat, zakaj bi se mi potem za njih borili. Sam to je kratkoročni pogled in na dolgi rok bomo vsi zgubili, ker s tem se zgubila moč in solidarnost delavskega razreda. Mi smo poskušali zdaj v sklopu pogajanj za kolektivno pogodbo upeljati nek način regulacije, ampak tukaj je potrebna še precej nekega napora. Zaenkrat je saj približno prišlo dogovora, da agencijski delavci, ki delajo 5 mesecev za tuž, se morajo zaposliti, recimo, morajo dobiti predlog z pogodbe o zaposlitvi pri delodajalcu, ampak tukaj so spet različne stvari, kako se tukaj lahko izigrava. Tukaj bi zagotovo morali, mislim, tudi na sistemski ravni, ali na panožni, ali pa na državni ravni, bolj pritisniti na spremembe po zakonodaje. Ne? Kot pa vidimo, se pa drugače, če ravno obratno. Tako da, to bi bilo za enkrat to. Ja, agencijsko delo, tudi hud problem je to, ne, kako zdaj, če govorimo kot o orožju delavstva, stavka je spet, ne, težje vprašanje, kako bomo, kako z njimi je težko organizirati stavko, ker imajo pač drugega delodajalca in je to solidarnost težje vzpostaviti, kot je tudi Maja izpostavila, to so tudi delavci, ki so zadolženi v strahu pred izgubo službe in je nujno, po mojem, da delamo na tej solidarnosti. Po drugi strani pa, ja, te delavci pridejo sem iskati neko boljše življenje, ker seveda kapitale tudi v njihovih državah imperializem pač razbija in uničuje njihove pogoje življenja in pridejo tukaj po boljšem in zagotovo je tukaj potencial, ker se soočijo s to realnostjo, v kateri so, in če se odpre neka solidarnost, bi je po mojem tudi potencial za njihovo organiziranje, za neko politično akcijo. Tukaj so zagotovo neki mednarodni primeri, ki so že uspešni, recimo Sikoba so v Italiji, kjer je te migrantske logistične delavce, to obstaja en zelo zanimiv dokumentarec na to temo, tako da to je zagotovo en tak primer, po katerem se lahko nadihujejo, pa pač Goranovi primeri in drugi naši manjši in je to po moje nekaj, na katerem moramo graditi. Tako da ja, ker
mislim, da ni samo enostransko, skratko, da tukaj delavstvo zgublja, ampak so tudi priložnosti, ki jih imamo, ki jih lahko skupaj izkoristimo. Še možnost povedati shrane desnika svoje. Še možnost shrane desnika svoje. Ja, okay, zato še. Da se ni zabavno, lahko še desnica nekaj pove. Skratka, Lukmič Goran, delovska svetovalnica. Mi smo bili prva svetovalnica za emigrante. Smo se 2016 ustanovili. Zakaj to govorim? Zaradi tega, ker je to zelo pomembno, ko govorimo o migracijah, ni avtomatizma, da je pač to agencijsko delo. To je tudi ena stvar, ki hoče nam spovedati. Mogoče samo ti malo zgodovinskega vpliva, oziroma malo zgodovinske konotacije, kako se je zakonodaja glede agencijskega dela v Sloveniji sprejemala. Se spomnim, ko smo bili zraveni pri pogajanjih 2013 glede spremembe zakonodaje na področju agencijskega dela, bilo je zelo veliko interesnih pritiskov in sicer velikih agencij. Zaradi tega, ker za njih je bila regulacija način, da se počistijo malih agencij. To pomeni, za njih je bila to v bistvu konkurenčna prednost, da lahko za svojo močjo oligopolno z regulacijo v bistvu se odstranja v konkurence, ki je mogoče v njih hitrejša, cenejša in hkrati tudi na zven ohranijo boljši imidž. Glede, mi se pa lahko privoščimo, da smo the good guys. In res v bistvu praktično, konkretno se spomnim, da so bili klici od večjih, velikih, največjih agencij v Sloveniji, dajmo se mi pač zmeniti, dajmo se mi zmeniti za določene regulacije, bomo že mi pač, takrat je bilo še, mislim, da ZIS, Združenje agencij, nekaj takšnega, bomo potem mi že poskrbeli za samo regulacijo. In ta sama regulacija je seveda bila na papirju, ampak je bilo zelo ponarekovaj zanimivo, kako je regulacija zelo interesno polje. Torej, v bistvu se za regulacijo najde marsikakšen zelo močen interes, ki lahko v bistvu na svoj način počisti svoj teren. In to se tudi je poskušalo delati, ampak kaj se potem nekako zgodilo na terenu po letu 2013? Po letu 2013 se je zgodilo to, da se je oblikovalo veliko agencij, ki to niso. In mogoče tudi to, kaj se ima izpostavila tele premike pod številka, recimo, ko je padlo število oseb, ki so zaposleni preko agencij po 2018, mislim, da to tudi posledica tega, da so velike agencije, oziroma velike firme ugotovile, da se jim bolj splača biti neregistrirane agencije. In so v bistvu raje šle... A to ne misliš? Ja, to je. Raje so šle v sivo polje, kakor da bi se registrirali kot agencije, ker če se registriraš kot agencija, moraš spoštovati zakonodajo in kolektivno pogodbo uporabnika, hkrati na papirju mora biti plača, dodatki, stimulacije, ugodnosti iste, koliko bi direktno zaposlenemu. Torej, edina razlika je praktično v pogodbi zaposlitvi, oziroma delodajalca, to je majhna razlika. Ne? Skratka, jaz mislim, da tukaj se je zgodil en velik premik, da preprosto so ugotovili delodajalce tudi glede na učinkovitost pregovor na nadzornih inštitucij, ki so same začele jamrati, da ne znajo tega nadzorovati, na žalost javno, da se jim je raje splačal to, da se sploh niso registrirali. Zaradi tega, ker če se registriraš, možeš dati depozit, možeš v bistvu imeti kadrovske normative, možeš dokazati, da imaš določen plac, v katerem pač imaš določene kadrovske strokovnjake, ki nudijo določene storitve kadrovanja in to možeš tudi pokazati inšpekciji in registraciji. In seveda pač tudi v kakšnikoli kršitvah tega ti lahko vzame to registracijo in potem imaš še dodatne težave. Očitno se mi raje splačamo do tega skozi ta mukotrpni postopek, ki traja en mesec, pač ne grejo. In mislim, da glede na situacijo bi rekel, da agencije, ki so registrirane kot agencije za zagotavljanje dela, je v Sloveniji 133 v tem trenutku, medtem ko pa agencije za posredovanje dela in pa firm, ki imajo med drugim v registru svojih dejavnosti, med drugim tudi netko glavno dejavnost posredovanje in zagotavljanje dela, je po mojem več 100. Tako da tukaj je diskrepanca ogromna. Torej, če imate uradni register agencije za zagotavljanje dela, podarjen zagotavljanje dela, torej delavcev, 133, na druge strani imate pa par 100 firm, ki med drugim zagotavljajo delo, v bistvu pa na terenu praktično samo to delajo, potem vidite diskrepanca. Inšpektorat za delo tega ne zna praktično ugotavljati, zaradi tega, ker so se agencije zelo dobro, oziroma firme, ki se pač izogibajo tem pojmom, zelo dobro naučile izogibati se definiciji, ker definicija pravi, ki pretežno opravlja delo z sredstvi in tako naprej. In kaj naredijo? V bistvu naredijo najemno pogodbo.
torej praktično resimo v skladišču, on je naredil najemno pogodbo z lastnikom skladišča, da najamejo del skladišča, polomes med to agencijo in firmo, ki je pač tam delodajalec, daje kakšnega svojega izmenovodjo, češ mi imamo svoj delovni čas, svojo organizacijo dela, potem pa še za vsak primer recimo najamejo ta sredstva za proizvodnjo, recimo veličariste najamejo, printerje najamejo, samo da dokažejo, da pač ne, to imamo mi pod kontrolo, to je vse kao naše, organizacija dela je naša, proizvodna je naša in potem pride inšpektor in jim potem pokaže, ta firma jim pokaže najemne pogodbe, 1, 2, 3, 4 in inšpektor reče, jo, neč ne morem. To je bila recimo primer Mercatorju, konkretno recimo karijera je to zelo izpilila, ker je v bistvu naredila spin-off podjetje Vimov, ki zagotavlja storitev transporta in logistike v skladiščih in to je za njih, je lahko rečem, zlata kokoš, no, ker praktično oni so podjetje, ki zagotavlja to storitev logistično in jaz sem prepričan, da imajo dosti teh najemnih pogodb. Hkrati v bistvu pa potem, če pride kakšna inšpekcija, seveda se vsem pokaže, da je vse v redu, vse je stalo zakonodajo. Kaj se zakonodaje tiče pa tako, da ta del zakonodaje, kaj tiče agencij, je že 2 leti v tako imenovanem usklajevanju, ki ga ni. Inšpektorat za delo pripravo na podlagi svojih pač nadzorov, praktično na zakonodajni predlog, ki ga še vedno na ministrstvu za delo pač imajo nekaj spravljenega, obstajajo po moje 3 do 4 zakonodajni predloge za spremembo zakonodaje glede agencijskega dela, še vedno ni nič od nič in to že govorim 2 leti. Torej, že 2 leti se sploh ne pogaja o tem, že 2 leti se sploh ne pogovarja zakonodajno o tem, že 2 leti je praktično tišina okoli tega. Seveda, prej sem govoril o interesu, a ne glede regulacije, da v bistvu je to v interesu velikih igralcev. Seveda je v interesu velikih igralcev, da je v tem trenutku pač takšne regulacije čim manj, zaradi tega, ker tisto, kar se je zgodilo 2020, mogoče 2018 naprej, je to zdaj postalo kot neke vrste pregovor na načelno poslovni model. Torej, kdaj se ta pregib zgodil? Jaz mislim, da se je to zgodilo 2018 naprej, predvsem je pa to eksplozija bila, ko se je to normaliziralo preko Luke Koper. To je bila taka naša prva zmaga. Ker kaj se je zgodilo, mislim, da že Maja je povedala, da je Luke Koper, mogoče veste, ne veste, čist tako en kratek oris. Luke Koper je bilo 30 let, znotraj Luke Koper je več kot 30 podjetij, ki so bili izvajalci prestniških storitev. To so agencije praktično bile, nisem imeli nič drugo, koliko je enega šefa z BMW-em po mobitelu roki in pač delavce, ki so jih posojali. In to je bilo tako, da je vsak večer dobil od vodje terminala posamezne ta šefe SMS, da rabi naslednji dan 40 delavcev in je potem po SMS-ih pošiljal tem 40 delavcem, ok, naslednji dan pridite tja in bodite delali. Tako da pač ta človek z BMW ima zelo težko delo, da je počil SMS-e. In praktično je pa zelo, zelo služil. In v bistvu to bil sistem, ki je zelo ustrezal Luke Koper, ker ona ni imela s temi delavci nič. Praktično ona je rekla, to je za njih zunanje storitev, vi mi zatite delavce, mi nemamo z njimi nič, van se zavi predelo, to je njihova stvar, kaj se tiče pogoja dela njihova stvar, ura dela z njihova stvar, mi sam rabimo delavce. No in ti delavci so v bistvu bili reda velikosti med 800 in 1000 poprečju. Od 30 pa celo 50 firm je bilo to teh IPS-ov na kratko in to se je razcvetelo do te mere, da je v bistvu moglo nekje početi, ker ti delavci so delali poprečje po 300 ur na mesec, torej poprečju. Bili so popolnoma socialno izolirani, če se šel v Koper popovdne, se videl Slovence pač po kafičih, te delavce nisem videl. Te delavci so bili v getih v Luki Koper. Terminala 1 do terminala 4, to so bili te delavci. In v bistvu, kaj se je zgodilo, 2016, 2017 je začelo to malo škripati ta sistem, v smislu tega, da je očitno preveč firm, preveč hotlo in je zadeva postala preveč javno izpostavljena. Nam je takrat uspelo do te mere pritisk sprožiti in vzdrževati kakšno leto, kar je bil praktično skor fenomen, da vzdržuješ eno zgodbo čez medije eno leto, da se je na koncu Luko Koper kao uklonila in je direktno zaposlila okoli 350 delavcev, ampak je hkrati pa uveljavila poslovni model prvi, drugi, tretji steber. To pomeni prvi steber direktno zaposleni, drugi steber agencijski delavci, ki imajo iste pravice, ne, pa jih bomo, to so obljubili leta 2018, zaposlili čez 2 leti, torej, da bi mogli biti že 4 leta zaposleni pri Luki Koper, pa niso, za enoto Luki Koper 5 agencij. In tretji steber, zunanje izvajalce storitev, torej IPS-i so postali ZIS-i. In tam je tudi 5 zunanjih izvajalce storitev in zanimivo,
tudi obstajajo križanci. Torej obstajajo firme, ki so hkrati agencije v drugem stebru in ZIS-i v tretjem stebru in služijo dvojno. Torej, ponovad, mislim, praviloma je tako, da tretji steber je avtomobilski terminal in tam se pač dela vaš čas. Skratka, obstajajo, mislim, da ena ali dve agencije, oziroma firme, ki hkrati služijo na dveh koncih, ampak nevarnost je pa to bila, in nažalost se to zgodilo, da so oni normalizirali ta poslovni model tretjega stebra, torej zunanjih več storitev. In kaj to pomeni, da se kar naenkrat sprožil skoraj da val čez različne dejavnosti, čistilni servisi so kar naenkrat v bistvu postali izvajalci storitev kot podizvajalci, kovinska industrija mrgoli razno raznih firm, ki ponujajo samo varilce, ki ponujajo samo fizične delavce kot napodne delavce, nimajo nič, nič razen pač BMW pa SMS, kukaj on drugi gazda, Luke Koper, mogoče celo isti prešalto, pa je zdaj mogoče malo preveč bilo vroče Luke Koper, pa je šel tja, pa je ustanovil firmo, ki je kasnil s firmo Ljubljani, pa je naredil pač to kot kvazi agencijo. Ponavadi so te firme, recimo, ki se dotikajo teh varilce, recimo kakva Štajerska, Maribor, da lahko potem še kombinirajo te varilce, že ni dovolj denarja, recimo v kakšnem, pri kakšnem uporabniku večjem, da jih napotujejo tja kot kvazi agencijske delavce, potem jih lahko napotujejo v Nemčijo, pa potem lahko spet dvojno služijo, ampak evo, to, ne, to niso agencije, mi smo izvajalci storitev, čeprav nimajo nič. Torej, nimajo varilskega aparata, nimajo delovne obleke svoje, nič nimajo. In spet inšpekcija za delo reče, to je za nas preveč kompleksna zadeva, to je za nas prehud nadzor in seveda je to potem voda na mlin takšnim modelom, ki se potem samo še širijo. Danes smo recimo imeli eno gospo, ki dela pri čistilnem servisu v centru Ljubljane in ko smo vprašali, kaj je tisto, kar je delodajalec dal njej, je rekla nič, je izdelana za svojimi copati, svojo majico, nič mi ne dal. Torej samo naročilo, kje mora biti in kdaj mora biti. In te zadev v bistvu na takšen način, na žalost, izvajalcev storitev bo vse več. In ena izmed zadev, ki je tukaj zanimiva, je to, da ena izmed izvajalcev storitev so tudi agencije, ki so posredovalci dela. Torej, povdarjam besedo posredovalci. Recimo Pinoj 386, pač očitno klicna koda Slovenije, je rekel, da oni ne zagotavljajo delo, ker bi potem mogli zapopasti pod registracijo. Oni niso registrirani kot agencija Slovenije, ampak so agencija za posredovanje dela. Torej, oni v bistvu urejajo dokumente, zato da lahko potem delodajalce Slovenije njih direktno zaposli. In potem od uporabnika tega delodajalca, ki širajo pač x sredstva. In zdaj v bistvu se dogaja to, da imamo že zdaj razno razne pač kvazi pinoje, oziroma pač razno posredovalce, ki pa kaj delajo? Oni v bistvu že zdaj keširajo, poprečna tarifa recimo je nekje po moje, oziroma koliko vam je skušnje, okoli 3000 evrov za urejanje dokumentov, za urejanje kart, za urejanje nastanitev, ampak to je tarifa za Slovenijo. Ti delavci iz Filipinov morajo plačati še lastni agenciji, pač Manilija, kjerkoli že, še dodatna sredstva, oziroma izhodiščna sredstva. To pomeni, da dvojno plačajo, plačajo pač agenciji v Filipinih, na Filipinih in tukajšnjemu posredniku in potem se začne veselica, seveda pač nekako, ko bi rekel, ta brand filipinskega delavca, da ga nekako morajo upravičiti. Ne? Tihi delovni je predvsem katoliški, a ne? Da se vklopijo v te krščanske vrednote slovenske. To zelo, zelo izpostavljajo tudi delodajalci, pač ti posredniki, da so zelo tihi, pridni in katoliški. To je v bistvu pravzaprav to trojni brand za njih. No? In čisto resno to oglašujejo te delavce kot takšne. In naša praktična izkušnja je, da v bistvu so ti res izjemno, izjemno marljivi in res so tihi. Hkrati je pa to zanimiv sistem, kjer je mednarodna mreža teh agencij, ki so povezane z Filipinskim ministrstvom za delo, zelo razvejena, ki kao bdi nad njimi. Najbližja agencija, torej državna agencija, ki se imenuje Polo, mislim, da je Overseas Agency nekaj takšnega, je v Milano. In v bistvu njihova naloga je, da preverja delovne pogoje filipinskih delavcev po celem svetu. Tako da tukaj je ena zadeva, ki zna biti zelo zanimiva v smislu regulacije, ampak ko to potenciraš na 10 milijonov filipinskih delavcev, potem dobiš odgovor tudi od samih filipinskih delavcev, da to izjemno dolgo traja, da se sploh odgovorijo, če jim pošleš karkoli. Torej imajo sistem,
Torej imajo način, kako komunicirati, ampak odzivnost je pa pač takšna, da v mestnem času vlak delo odjeva s kakšnega filipinskega delavca celo pač pošlo domov, predtem kakšna ta agencija pol odgovori. In tukaj se pa začnejo, to, kar govorim zdaj iz aktualnosti, zelo hude zadeve, ker niso sam filipinski delavci v tem modelu, ampak imamo na žalost izkušnje indijskih delavcev, pakistanskih delavcev, kjer se v bistvu vse bolj dogaja, da so se na žalost med sabo delodajalci zelo dobro povezali. In kaj delajo? Vnaprej jim povejo, če boš glasen, bom zrihtal to, da pač ti ukinejo vizo. Torej dovoljenje za prebivanje in delo, pač kartico. In kaj naredijo? Oni naredijo to, da ko pride v Slovenijo delavec, jim dajo za podpisati pogodbo o zaposlitvi, hkrati jim pa dajo za podpisati ali pa pač ne celo določeno izjavo, s katerim se ta delavec odreka lastnemu dovoljenju za prebivanje. In ko kaj zagusti, ko delavec hoče imeti preveč pravic, ko gre stran, takšen delodajalec, ko ima v roki takšen v bistvu odrek dovoljenja za prebivanje, podpisan strani delavca ali pač kao podpisan, se upravna enota tega ne bo gledala, ta delodajalec potem to vrže v sistem upravne enote in upravna enota v bistvu uniči dovoljenje za prebivanje tega delavca. In ta delavec čez noč postane nezakonito prebivajoč v Sloveniji, če ga policija dobi, lahko sledi v bistvu odločbo o vrnitvi. In ta delavec preprosto ne ve, kaj se dogaja. In nažalost smo mi že nekak preventivni mehanizem spostavili, da ko dobimo kakšnega delavca, ki dobesedno zbeži od takšnih delodajalcev, že preventivno kontaktiramo ustrezne organe in evo ga, nažalost, da imamo vedno znova isti vzorec, ukinjeno dovoljenje za prebivanje. Tako da vzpostavlja se nek mehanizem rekrutacije, regulacije, torej ne regulacije v smislu državne regulacije, ker je še ni na takšen način, ker je upredavljeno ministrstvo za delo, ampak regulacije delavcev v smislu nadzora in pa sankcioniranja v smislu tega, kaj če, torej kaj je primer, če si preveč glasen. Zdaj, praksa, kakršna je, je predvsej cinična, tako rekel, po pravici povedano, ker tem trenutku se recimo, ne vem, mogošte videli informacijo okoli starega trga priložil, bilo je nazaj par tednov, agencijski delavci, ki delajo v lesne predelovalne industriji, to je zgodba, ki je stara nekaj tednov, bile so informacije o tem, da so delali pod več kot 200 ur na mesec, precej več kot 200 ur na mesec praktično, no, ampak ta informacija, ta zgodba ni stara par tednov, ta zgodba je stara 8 let. Zaradi tega, ker 2016 smo mi v bistvu iz iste lokacije, na iste lokaciji ugotovili mrežo neregistriranih agencij in glede zlomka, isti ljudje, iste, skoraj ne recimo iste firme, ki se so seveda preoblikovale, pa druge mene so dali, da smo ali brendajo, pač slab imiče, ne, so v bistvu potem priplava čez 8 let isti ljudje z drugo firmo in isto delajo za delavci, samo da so zdaj registrirane agencije, oziroma registrirane agencija, in da niso isti delavci, so zdaj druga generacija bolgarskih delavcev in ko se, recimo, ko se jaz hotel z njimi dobiti, je bila zelo zanimiva zgodba, ko sem šel v stari trg, pa ko sem vedel, kje živijo ti delavci in sem pač prišel bližino te hiše, je bilo tako, da sem potem videl, da se zelo sumljivo pač ti fantje primikajo in obnašajo v smislu tega, da so kar zbežali za okno, ko so videli, da nekdo tam neko čudno gleda, ampak ko smo pa v bistvu s kolegom šla po starem trgu priložil naprej do drugih lokacij, je pa kar nekrat v bistvu za mano, v bistvu začel, oziroma za nami, začel zelo počas voziti en avto, v katerem je bila ena gospodična, ki je začela poročati pač šefu, kaj vse delamo in kdo smo, da se pač prepoznala očitno. In v roku 10 minut je bila policija na lokaciji tam, kjer je pač, kjer so ti fanti bolgarski živeli in še živijo, zaradi motenja posesti. Torej, ker sem jaz bil na pločniku, pač, ker sem samo gledal v smeri hiše, je pač najverjetne žena od lastnika, oziroma partnerka, poklicala in on je poklical policijo in je policija prišla v 10 minutah zaradi ne vem, ovadbe ali naznanitve, da nekdo v bistvu hoče ne vem kaj, pač tam vdreti v bajto ali kaj. No, ta nekdo sem bil več, samo sem gledal v bajto. No, ampak je zanimivo, kako je hit policija reagirala v tem primeru, pa kako počas na nadzorni organi, ja, inšpektorat za delo, reagira v smislu regulacije, nadzora in sankcioniranja teh agencij.
ker vem, da kolega sindikalist, ki se zelo intenzivno ukvarja z tem podjetjem, on je že dostkrat v bistvu dobil grožnje od odvetnikov, češ, da te bomo tožili, bojo sankcije, ne vem, kako se je, to bo potem tista druga faza. Če se spraviš na takšne firme, so ne potem na tebe spravi raznimi zličnimi bedastimi grožnjami okoli, pač tožb in odškodninski tožb in klevetanja. Predvsem pa ena zanimiva zgodba, ki je bila, ko smo se spravili recimo v Inkom, Ajdovščina, slada let pa te zadeve, no tam smo imeli agencijski delec iz Bolgarije. Nekaj časa nazaj, 2020 je bila ta zgodba in v bistvu tam je bilo zelo jasno izkoriščanje. Veste, kaj je bila prva reakcija? Prva reakcija je bila ta, da so v bistvu zbrali, je delodajalec zbral podpise od delavcev, redno zaposlenih, mislim, da bo okoli 150-200 podpisov, da jim kvarimo imidž, da se spravljamo na uspešno lokalno gospodarsko podjetje. Tako da, časih je celo, prva bojna linija so celo tamkajšnji redno zaposleni, ki so lojalni. Takšne so v bistvu te jame oziroma te ko bi rekel, različne ovire pri organiziranju delavk in delavcev. Tako da tukaj je, ja, verjamem, da je zelo velik, ko bi rekel, zelo velik interesov, zelo velik različnih, zelo različnih ovir pri združevanju oziroma povezovanju vseh teh delavcev. Bi pa rekel, da v tem trenutku so zelo napačni signali za ni države glede samega nadzora na vsem tem. Kako sem že omenil, ministrstvo za delo praktično na tem področju ni naredilo dve leti nič. V mestnem času se je ekspanzivno zagotovo povečalo število zagotavljanja storitev, da je to že nekaj normalnega. To, recimo, ko imaš recimo v teh skladiščih, pa ne sem pač tem Tušerjem pa Merkatorjem, jaz se stavim, da je to že nekaj skoraj normalnega po celi Sloveniji. In v bistvu potem sam še kolekcije se sam še hitreje vrti. Več kot v teh primerov ob obstoječi zakonodaji, manj komu inšpektorjev, bolj ko bodo seveda bežali na odpovedi, koliko zadajo, bolj ko bodo rezignirani, bolj bodo imeli težave za dokazovanje za torej agencije in spet več bo potem teh različnih izbavcev storitev. Tako da, mogoče predvsem žalostno je vključek moj, ampak mislim, da je predvsem tukaj zelo pomembno, kaj se tiče današnjega trenutka, kaj se tiče recimo filipinskih delavcev in delavk, ko se pogovarjamo, da se jih prestreže z preverjenimi informacijami. In tukaj moram priznati, da recimo tudi smo dobili en zanimiv klic tudi iz filipinskega veleposlaništva, kako bi rekel, filipinskega konzularnega poslaništva, če lahko nekako urinemo določene informacije o pravicah iz dela, ok, seveda bomo to naredili, in v bistvu tisto, kar je zelo pomembno, izkaj pa zagotovo bo manjkalo, oziroma bi moralo biti, pa vem, da pač bo manjkalo. Jaz mislim, da bi za vsako firmo, ki pač zaposluje, v tem primeru recimo filipinske delavce, mogli biti avtomatski redni nadzor inšpekcije. Torej, ali se spoštuje delovna zakonodaja, kakšna je pogodba, kakšne so plačilni pogoji, kakšne so plačne liste. Ker če daš ti filipinskemu delavcu v roku enega meseca, ko tukaj dela, pa dveh mesecev plačno listo, se ne bo razumel. In v bistvu tudi, če mu razložiš, kaj bo pa naredil, kam bo šel, kdaj bo šel, če pač dela cele dneve, komu bo šel, če ne ve, kam gre, kjer jim jeziku bo pogovarjal, če pa pač recimo, ne vem, ok, angleščina tukaj, hvala Bogu, je pogovorni jezik, ampak tukaj je tudi, recimo, komunikacijsko potem lahko težava. Tako da, velike vprašanje v smislu direktne komunikacije, predvsem pa vprašanje, kako jih doseči. Mi, po pravi spovedano, se zdaj nekako trudimo in na kar uspeva dobiti te glavne točke povezovanja, torej osebe v skupnosti, ki imajo mrežo povezav do vseh teh oseb in nekako ugotavljamo mrežo vseh teh delodajalcev, ki z veseljem zaposluje filipinske delavce, recimo, kot sem rekel, recimo Škofja Loka, mestarstvo, pa potem Gorenjska, pa jaz bi rekel Dolenjska. Velik, presenetljivo, velik delodajalcev že zdaj ima filipinske delavce. Bi pa rekel, da to ni sam stvar filipinskih delavcev, tukaj so še indijski delavci, nepalski delavci, bangladeški delavci, pakistanski delavci, ki že med sabo, bodimo iskreni, se primerjajo. Recimo, ko sem se pogovarjal z enim indijskim delavcem, mi je on razlagal, ki je bil ful izkoriščen, mi je rekel, jo, kako te Nepalci izkoriščajo. Tako da, mislim, že to je pač nivo izkoriščenja, je zelo fleksibilen pojem. Tako da, on dela samo po 12 ur na dan, pa pač samo 6 dni v tednu, Nepalci pa pač dela 7 dni v tednu, pa očetno še več. Tako da, mislim, to je bilo zelo tako žalostno poslušati, ker
kako bi rekel, ne vem, kaj bo to potem rekla Nepalci, joj, kako bo potem te in te izkoriščajo. Gleda, ceniki so pa jasni. Koliko sem jaz dobil nekakve informacije, koliko imam izkušnje, vse pri nizkih delavcih je 10 lakov, en lak je 1200 evrov, to pomeni 12.000 evrov plače za to, da pride v Slovenijo. To so večinoma dolgove, to pomeni, da v bistvu oni predajo koze, ovce, zemljo, da pridejo sem, oziroma se delno tudi zapufejo pri lokalnih lonšarkih, kar pomeni, da obrestna mera ni 1%, ni 2%, ampak je lahko več kot 10%, kar pomeni, da v bistvu, ko pridejo nazaj, če pridejo nazaj, recimo, ko so izkoriščeni, pa nima tukaj nobenega denarja, jih čaka potem še drugi del zgodbe, kako poplačajo te dolgove. In sramota v družini, ker družina nekako zbere enega, da ga pošlje kot investicijo. In problem je potem v tem, ko se vrneš z takim dolgom. Tako da so nažalost ceniki, so nažalost posredniki in ponavadi posredniki so večkratni. Tudi vidni, recimo, en posrednik je tam v Indiji, njemu plačaš, potem je pa drug posrednik, ki mu plačaš v Sloveniji, fizična oseba, ki pač si vzame denar za procesiranje dokumentov in potem seveda zgine. Tako da tukaj je več takih posrednikov, poznam pač dva taka, recimo, ki sta seveda zginila, primer indijskih delavcev. Tako da, žalostno je to, ko zdaj govorim, da vsi vejo to. Vsi inšpektori tudi vejo to. Veleposlaništva vejo to. Tudi policisti vejo to. Jaz sem povedal zelo iskreno, da v zadnjem času najbolj učinkovito sodelujemo glede vsega tega, kar govorim s policisti, s kriminalisti. Ker oni v bistvu lokalno vejo, kaj se dogaja. Zbirajo dokumente, zbirajo informacije in nekako se trudijo, ampak potem pride pa zgodba seveda do tožilstva, do sodišča ali pač sodelovanja z inšpekcijsko službo, ko potem tudi kakšni inšpektori, oziroma kakšni kriminalisti rečejo, daj to post. Tako da, jaz mislim, da tukaj, kaj se tiče nadaljnih korakov, treba je na nivoju države zagotovo odpreti točke glede vseh teh zakonov, ki regulirajo zakonodajno področje agencij. Treba je opremiti inšpektorje s tem, da pač si upajo pač to zakonodajo uporabiti, ker tudi, če je zakonodaja, to ne vem, da bo kdo uporabil, ker nisem še videl podjetja, ki bi ga inšpektor za delo zaprl, vse začasno ne, tudi začasno ne. In treba je v bistvu potem na terenu seveda delati vsak dan v komunikaciji s temi delavci, da si oni tudi upajo v primeru kršite delovne zakonodaje, priti do sindikata, svetovalnice, do kogarkoli, da podajo prijave na inšpekcijo, na policijo in da lahko potem se jih zaščiti. Ker drugače bo pa delodajalec zmagal, drugače bo delodajalec dvakrat zmagal. Prvič, ko bo dobil takega delavca tihega in drugič, ko bo takšni delavec, ki bo pač tih zbežal, ne da bi karkoli naredil, ga bo pa odjavil iz zavarovan z lažnimi podpisi in ga odjavil iz dovoljenja za prebivanje z lažnim odrekom dovoljenja za prebivanje. In bo potem ta delavec mogel iti nazaj z dolgovi, ta delavec bo pa novega indijskega, pakistanskega, filipinskega delavca, ko bo naredil isto. Tako da več korakov tukaj potrebnih, ki so nujni. Mogoče, evo, bi mogoč malo predolg, ampak tako nekako veliko stvari je zapovedano. Okay. Hvala vsem govorcem, zdaj pa čas za vprašanja, komentarje. Mislite, če kdorkoli med udeležencev na okrogli mizi želi imeti kakšno repliko na koga drugega, tudi lahko. Ampak poglejmo mogoče prvo, če ima kdo kakšno vprašanje, da moramo mogoče luč prižgati, ker ne vidim dejansko nobenega. Evo gre. Ima kdo kakšno vprašanje, komentar? Ja. Mene zanima sam, če so kakšna predvidevanja, že kam bodo šli ti delavci filipinski, kar se jih predvideva, da bodo vstavljena skupina, da jih bodo skupno zapostavljena, da bodo jih čist fragmentirali, da razdino po telefoniji? Oboje. To so manjše skupine, ki jih fragmentirajo. To pomeni, v bistvu, to so skupine recimo od 5 do 15 delavcev. In to so, moramo vedeti, visoko profesionalne osebe, to so strokovnjaki. To so recimo, ne vem, kuhari, ki so, ne vem, šli čez Kuvajt, Savdsko Arabijo, ne vem, Azijo in so v bistvu delali v raznih hotelih, ne vem, s kolikimi zvedicami, sedmimi, osmimi in pridejo sem in potem tukaj ne vejo, kak je plača. Korenska recimo, ne vem, točno ne vem, za restauracije, ko jim pač dajejo plačo 1200 evrov,
in to za njih wow plača. Ko jim pa pač rečemo, ej, sorry, ti si profi kuhar, a veš, to kud se služi profi kuhar v Sloveniji, mislim, praviš Jan Roš, ne? In on dobi 1200 nebo na mesec, recimo. In zdaj, jaz nam zdaj primere, kakega kuharja, recimo Jan Roš, ampak vseeno, ta kuhar definitivno bi mogel več zaslužiti. In potem, ko to rečemo, okej, okay. In potem prevedemo, da jih ne bo več v Sloveniji. Tako da moramo vedeti, da v bistvu to so ekstremno mobilna delovna sila. Kar bo v Sloveniji ponujeno, to bodo delali pridno, tiho, ampak kar bodo dobili, bodo začeli primerjati z ostalimi filipinskimi delavci. In ko bo matematika povezave z najemninami, povezave z izkoriščenjem, povezave z informacijami drugih držav, ko bo to postala neenačba, adijo, jih ne bo več. In v tem trenutku ravno to se dogaja. Recimo, tretko se dogaja tranzicija, zelo velika, ko v bistvu niklik opazna. Bosanski delavci na veliko zapuščajo Slovenijo, bosanski in srbski, ker jim počasih postaje to neenačba. Zaradi tega, ker gledajo, jaz dobim na mesec tira popolnjena mina za mojo družino je 700 evrov plus 200 evrov, jaz tukaj ne morem več. In te delavce nadomeščajo filipinski delavci, na njihovo mesto prihajajo, ampak plače so iste. Torej, oni bodo prišli s časoma zelo hitro v isto neenačbo in te delavci bodo šli. Torej, filipinski delavci, po moje, bodo tranzitirali v roku 2 let via Nemčija, Portugalska, Španija in kdo bo naslednji, bog se ga veri. Tako da so pa to mlajše skupine, to so mladi delavci, to so delavci med 20 in 30 let. Izjemno, ko bi rekel, vešči svojega dela, angleščino nulo vladajo in delodajalci, zanimivo, ko so, mi že sami dobimo na svetovanci, dobimo popraševanja od delodajalce, a veste, je ta agencija dobra za Filipino, ko me ne zaprašuješ? Ampak je tudi popraševanje po filipinskih delavcev, da je neverjetno. In nas zdaj čaka res, ko bi rekel, zamenjava generacij migrantov nas čaka. Bosanske, srbske, klasični bazen Balkancev bo zamenjal bazen Jugovzhodne Azije, Indijci, Nepalci in tudi Filipinci. In to bo zelo, to se zdaj dogaja. No? Še dobro? Ja. Ja, omenjeno je bilo, da je ena izmed strategij tudi to, da se pač hierarhija vzpostavi med izkoriščanjem, torej tisti, ki so, na primer, v Ljubi Bogor je bilo omenjeno, ja, da ja. So trije stobri, pa tudi ta zgodba z Indicem, ki pravi, da je Nepal bolj izkoriščen, pa da se nam v bistvu še dobro govori. Pa me zanima, glede na to, da je to evidentno pač ena izmed strategij, kako se te ljudi drži v šahu, je vprašanje, a se jih tudi zapeljuje v smislu, če boš dolgo časa delal, ne vem, prek agencije ali pa prek modela z BMW-em, pa si boš dobo izkušnjen, pa se bo pol, ne vem, došel v penzijo ali pa se bo odprl, pač da se tem ljudem dejansko obljublja neka perspektiva znotraj podjetja, za katerega zdaj uradno ne delajo, ampak bi se nekoč lahko, ali je to mogoče tudi delavcem jasno, da pač je to razmerje, ki je stalno oziroma pač so ujeti v to. Zanimivo, to, kar opažemo, je to, da se delodajalci poslužujejo zelo starega modela deli in vlade, ampak to ni tisti klišejski. V bistvu zberejo med delavci svojega sniča. Torej zberejo enega, ki pošilja informacije, kaj se dogaja med njimi. Torej, ko se začnejo oblikovati tihe koalicije, ki so med sabo torej glasne, ta snič vse potem pošlje informacije delodajalcu. In ta delodajalc lahko potem zelo elegantno vse kontrolira. V bistvu vse informacije potem plasira delavcem in potem delavci seveda postajajo zelo tiho, ker so nezapljivi do svojih delavcev. Koliko on to ve? Od kje vse to ve, kaj se mi pogovarjam? Brez kamer. In že v večjih filmov smo to videli. Torej, da se med delavci, ki so različni, odličnih, recimo, ne vem, narodnosti, ampak govorijo približno isti jezik, ki se razumejo, delodajalec najde enega, ki je najbolj, ko bi rekel, uklonljiv, pa, kot je se rekel, pač mogoče željan pozornosti delodajalca, da je njegov skoraj da tihi PR-os, oziroma njegov pač prinašalec informacij. In ono zamedno mogoče dobi, ne vem, kakšnih 50 evra, 100 evra več na mesec. Ampak, evo, ironija je ta, da ponavljajo tudi sniči na koncu pridejo do nas, češ se me izkoriščil. Tako da, zelo, ko bi rekel, enostavne fore, ko se poslužujejo delodajalci, zelo, zelo enostavne. Ni tukaj nekih skrivnosti, jih ni. Ni tukaj nekih privilegijev, tako ne bi rekel človeku, kada se presplača. Linije izkoriščanja so približno iste, koordinate so iste in delodajalci to vejo. In preprosto, če kdo gre, pa ne drug tam domesti. Zakaj? Ker ni med njimi ustreznega toka informacij. Preprosto, na žalost.
Ja, se pričam, da že vam imam vprašanje, ampak kako se to državi splača? Saj mi da s tem pač kasira ful davkov, pa ne vem česa, ali pa delovcev. Zakaj državi ni v interesu pač urediti to zakonodajo? Da bodo drugo varno. Če ne znaš čisto. Mislim, velika korist je na filipinski državi, ne, da izvoz te delovne sile. To je pomembna ekonomska panoga za državo, ki prenaša 10% BDP-ja prenaša nakazila. Podobno tudi v Bosni in Hercegovini nakazila prenaša 10%. To sta tipične države, množične globalnih migracij. In zato tudi vsa ta državna podpora. In oni sicer govorijo, da imajo te agencije v Milanu in po celem svetu, ki pomagajo ljudem, ampak ko so ljudje v težavah, ni zaželjeno, da se niti agencije nočejo, ker pa nimajo poplačene dolga, niti država nočejo, da je v svetu občutek, da to niso pokorna, prijazna, tiha, obugljiva in tako naprej delovna sila. Za Slovenijo jaz upam, da sem pokazala, da je ta izvoz delovne sile ravno tako pomembna panoga. 4% izvoza predstavlja. Skratka, mi uvažamo migrante in Jože Podamen, ekonomist, ga je najela gospodarska zbornica, ko se je preoblikoval ta zakon o čezmejnem izvajanju storitev, da je dokazoval, kako pomembna je, da tukaj se ne sme nič spremeniti. pač so te interesi. In pač zdaj smo v okoliščinah svetovne konkurenčnosti in gremo v tekmi proti dnu, ne nasprotno. Tudi, kar se tiče delavskih pravic. Ja, super ste že povedala. Mislim, ta država, ki je trenutno, ja, po razmerju sil, ki obstajajo, so neoliberalne bolj manj na države, kljub temu, da imamo zdaj levico vladi, vidim, da pač ni velikih bistvenih sprememb na tem področju, s tem so razmerja sil še vedno takšno, da država deluje bolj v korist kapitala na splošno ali pa posameznih kapitalov in omogoča pač izkoriščanje poceni delovne sile in s tem razbija delovsko odnos. Moje bolj vprašanje je, kako dejansko vzpostaviti to delovsko solidarnost, ne apelirati na državo ali pa mogoče na tako, pa na te inštitucije, tudi seveda, ampak da dejansko graditi politično silo, dejansko delati med delavci, da se bojo zavedali tega, da je dolgoročno možno samo, ukolikor bomo solidarni in bomo skušali te prakse preko agencij in preko zaposlovanja in vse te mehanizme inovativne izkoriščanja in discipliniranja delovstva odpraviti skupaj s temi delavci, predvsem pa seveda apelirati in pritiskati na državo, da spremeni svoje delovanje bolj v korist delovstva. To je pa, mislim, v zgodovini Slovenije, mislim, dolga časa nazaj je bilo sindikalno gibanje, recimo temu še radikalnosti, so splošno stavko v 90-ih, ki se je uspelo ustaviti nekaj teh najbolj radikalnih, neoliberalnih reform. Vprašanje je, kdaj in kako bi lahko danes bilo možno, ampak to je eden izgleda. Sadka, delovsko gibanje, ki je solidarno, ki se ne bori samo za svoje ekonomske cilje, plača, redno zaposlenih delovcev, ampak odpira tudi politično vprašanje, kot so na eni strani javne storitve, pa tudi regulacije ali pa odpravljanje teh prekarizacij. Tako. No, pa še ena zadeva, to ni njihov svet. Preprosto, pač, ko se pogovarjaš z uradnikom ministrstva za delo ali pa nekakšnem drugim ministrstvom za gospodarstvo, recimo, to ni njegov svet. On bo rekel, da se s tem lava, to, kar jaz govorimo, pa kar mi govorimo, to so ekcesi. To je recimo nekdanji sekretar državnega ministrstva za delo, ko smo mu pač predstavili te primere, je uradno rekel na seji državnega zbora, na odbor za delo, ja, ampak to je samo 4%. Torej, to, kar mi govorite, to je samo 4%. Ja, to isto kot Titanika, ne, mislim, pa recimo tista ledina gore, pač ja, več gore je 4%. Ja. Tako da, mislim, da tukaj je ena zelo velika, da bi rekel, ne samo začasna, stalna in namerna in naklepna slepa pega. To pomeni, da tisti, ki to zakonodajo pišejo, nima nič izkušenj s tem, kaj se s to zakonodajo v praksi dogaja. In tisti, ki pa imajo izkušnje, pa praktično so tukaj rezignirani, to govorimo o inšpektorji za delo, ki da praktično, ko napišejo člen, pa ga dajo naprej, že vejo, da ga na mene obral. In to se dogaja.
To pomeni, v bistvu imamo zdaj nekako vladajoči sloj, ki izhaja iz istega socialnega okolja, se med sabo zelo dobro razume, interesno zelo dobro pogaja za svoje preživetje, ampak njihova misel čiste čistilke, ki so preko teh agencij, pa jih ne vidijo. Ne vem, konkretno meni za primer Simo Bratoškove, ko je imela čistilko v njeni pisarni, ko je do nas prišla, ko je kazensko ovadila delodajalca, ki je bil njen delodajalec, ki ni dal regresa, plače in tako naprej, ta zadeva nas je više že 4 leta. To pomeni, da v bistvu imamo hudo težavo z, ko bi rekel, socialno strukturo tega vladajočega sloja, ker ni nobenega stika navzdol, ni neke povezave družbene med ljudmi, ki so čistilci, varnostniki in njihovimi izkušnjami in uradniki, mogoče z uradniki, recimo na ministrstvih, oziroma na ministrstvih, na institucijah, navzgor, se pa nič ne vidi. In potem se to prevede v eksotične primere. In potem se to prevede v sistem deluje, ne? Mogoče pač so določeni primeri, ki so eksotični, kot Marine Blue, ampak generalno je v redu, ne? Generalno pač sistem laufa. Se pač, kar se tiče podpornih struktur, to gre, se imamo zunanje izvajalce in plačamo in ponavadi, ko mi to rečemo, pač, da se, kaj se dogaja s temi zunanimi izvajalci, oni prvo, kar občutijo, da prekinejo pogodbo, je slabo opravljena storitev. Ne rečejo, kaj pa je s temi delavci, da mogoče nima časa, da tako upravljajo storitev. Ampak praktično rečejo, gledajte, ja, res je, storitev bila slabo upravljena, smo prekinili pogodbo. In s tem se prejo roke in zaključajo zgodbe. Tako da imamo res, moje izkušnje je, da preprosto nivo na ministrstvih, nam rekel, da pač mora imeti izkušnje čistilke varnostnika, ampak gdje za vraga, pogovari se. Vsaj pogovari se z varnostnikom, pa boš vedel, kaj je njegov svet. Ne, ne gre. In tukaj mi znamo hudo težavo, ker tudi mi sami lahko jodlamo in kričimo in ne vem kaj, pa se pa ujamemo sami v neko ponavljajočo se past istih primerov. Pa smo že sami septični, ko imamo kar naprej iste primere, halo, ampak čez 8 let isto govorimo. In na koncu govorimo mogoče 3. generaciji uradnikov, na mislu so za delo, oni skobignijo z rameni in rečejo, govor do ne gor, oni pa rečejo, ja, ampak to je samo en primer. Tako da je malo začaran krok. No? Potem bi vprašal, če ima mogoče še kdo od vas repliko na kakršnokoli poanto pasko od drugega. Sicer imam pa jaz še eno vprašanje, ki je povezano v bistvu s tem problemom dolga, ki se mi zdi, da smo nekako skupaj ugotovili, da je mogoče v jedru celega problema agencijskega dela. Zdaj, nekaj, kar stoječe raziskave poudarjajo, da se na nek način dolg ustvari tudi v samem procesu zaposlovanja, ker obstaja nekaj take stvari kot nekakšne fake, neuradne agencije, ki v bistvu delujejo kot neki posredniki za posrednike, v bistvu pošiljajo bodoče delavce agencijam, da jih agencije potem zaposlijo v tej državi. To se bojda dogaja na Filipinih dost pogosto. Seveda delavci ne vejo zares, o kaj se spravljajo in potem pri tem posredniku se v bistvu že zadolžijo. In na tak način bo v bistvu dobijo nek dolg, ki ga morajo odplačevati v tujini. Je v bistvu zanima me, tako, kaj so različni viri dolga, tukaj, ko govorimo že recimo v samem pri dolg, ki se ga bi Filipinci nabrali v državi, v kateri, kateri delajo, ampak v bistvu že na Filipinih. No? Kaj je v bistvu tisto, kar prispeva k tej zadolženosti? Ta struktura agencije je lahko zelo razvejena. Imate tiste lokalne ljudi, samostojne, ki hodijo od vasi do vasi, da iščejo, inovačijo za drugo agencijo in tako naprej. Ja. Vsaka v te zahteva svojo ščicungo, kako se pač od tega delavca in tako si nabira ta dolg. Drugač pa, po teh študijah, po raznih načinih zaposlovanja in zadolževanja delavcev od Latinske Amerike, Indije, Malezije in tako naprej, Kitajske tudi.
Mislim, glavni princip je nizki dohodki, je problem. Uh-huh. Ne, da delavci zaslužijo tako mali, tako malo, da se lahko preživijo samo tako, da dolg ne jamajo. Zlasti pa, če imajo kakšne izredne dogodke, kot je poroka, smrt ali take reči, ne, se morajo zadolžiti za tisto vsoto in tista vsota se potem vleče v neskončnost. Uh-huh. Pol je tudi problem, da pri takem vrstem zadolževanju dolžnik, to niso regulirane finančni odnosi. Ne? Je tisti, ki je močnejši v tem primeru, kreditodajalec, določa, kolikšna je obrestna mera, kako se bo odplačevala in tako naprej. In zelo pogostih primerih njihov dolg narašča z odplačevanjem, ne pa pada. Približno bo tako kot z zadolževanjem svetovnega juga, ne, od 80-ih let. Ta dolg je bil že 8-krat ne štirikrat odplačen, pa so 8-krat bolj zadolžene. Tako, kot tradicija tega se veliko dogaja. To so tudi take situacije, ki jih izkoriščajo agencije. Mislim, da je bilo na Kitajskem pri mladih pomorščakih, so jih agencije pošiljale na ladje in po kitajski izobraževanju mora vsakdo opraviti prakso. In te agencije so jim zaračunale prakso, da so lahko upravljali, tako da so morali, ne vem, 4-5, zelo dolgo dobo delati za njih majhne pare, zaradi tega, ker bi morali, če bi hoteli prej nekaj, bi morali odplačati ta dolg. Tako da so zelo različni, ampak izvirno greh je pa, mislim, nizki dohodki. Preniski, da bi omogočali eksistenco delavcem. Zdaj, potem je pa še ena raven dolga, še v bistvu ta denar, ki je poslan nazaj na Filipine, je potem uporabljen še, da odplačuje dolgove. Filipinske države, ja. Mislim, tudi so pozabila povedati, ampak to je zelo pomemben moment, ja. Zato država toliko vlaga kampanjo, zato, ker to je pomemben vir za odplačevanje javnega dolga. Pa na ta način utemeljuje do svojo strategijo ali zna zaviti svoje besede do kakšne bolj moralne. To je bilo junaki modernega časa, ki se žrtvujejo za svojo družino in za blaginjo, za družino in domovina. Okay. Torej, mogo biti Janša vesel. Ampak katolištva pa ne podarjajo, ne? Ker imajo različne stranke, imajo muslimanski svet in krščanski svet. Pa tisto se prilagajajo. K sreči imajo vsega, boje. Ja, tako da nam bodo katolike, sanska rabijo muslimane. Čisto tako, ja. Razpršena investicija. Prospelje je zelo volek. Ampak mislim, ti dolgovi so različni, moramo vedeti. Zdaj, ker recimo eno so dolgovi, ki se odplačujejo na podlagi začetne investicije. Drugo so pa tekoči dolgovi, ker recimo, ne vem, nažalost, koliko imamo izkušnje, predvsem so to podjetja, ki so skoraj preko hermetično zaprta tudi na gorenjskem koncu z delavci iz Kosova. Oni imajo pa svoj sistem in sicer, da plačaš vizo, potem pa še v bistvu moraš svojemu delodajalcu, ki počasih reče oče, plačati še prispevke. To pomeni, da v bistvu redno plačujejo še za tega delodajalca prispevke. Ali pa pač dohodnino, recimo. Tako da ni sam stvar enkratne investicije, enkratnega dolga, ampak potem takšni delodajalci nekako ugotovijo, pa se, če mu jaz vzamem 1000, tako imamo pa 2000. Pa če mu vzamem 2000, tako ne bi 10 000. In potem je to redna investicija. In nažalost potem to prerasta tudi zelo tako daleč v sistem, da potem v nekaterih primerih delavci sploh nimajo dostopa do svoje bančne kartice. To pomeni, da potem postane to delavec res dolgoročna investicija za tega delodajalca, ki preprosto razpolaga z celimi njegovimi sredstvi, z vsem. Tako da, ja, ti dolgovi so lahko zelo razvejeni in zelo dolgoročni. Imaš še kakšno repliko? Kakšno vprašanje? Mogoče samo, kako bomo zdaj naprej na tem področju, ne? Ne, ker... Vtorek. Ja, isti vtorek, morda. Fino bi bilo mogoče malo, da veš, ker nekaj teh primerov smo našteli, pa dosti tega, mislim, pa zdaj imamo tudi, mislim, neko teoretično zgodovinsko perspektivo in je po moje fajn,
narediti en pregled teh vseh podjetij, ki si jih ti zanaštev in probati videti dejansko vse mrežo teh migracij, ki se potekajo in mislim, da smo danes tudi nekaj zelo dobrih mehanizmov kontrole, ki se spostavljajo znotraj teh tipov delavcev, ki ni samo strani recimo delodajalca, ampak tudi znotraj njih, ki se dogajajo in različne oblike podrejenosti in je to ja, precej težek zalogaj. Ključno je verjetno ravno to, da se potem, če so to v teh večjih kakšnih podjetjih, kot so recimo malo prodaja, kjer imaš Tišpar pa Tuš in kjer so recimo temu je potencial, da se redno zaposlenje tudi organizira, da se tukaj vzpostavlja te mehanizme solidarnosti, mogoče ne tako, da se oni učinijo direktno sindikat, ampak mogoče, da se najte neke druge oblike sodelovanja, druge oblike spoznavanja, druženja in tako naprej, in da se tukaj seveda naredi prvi korak z naše strani do njih, kot pa da jih priti v sindikat ali pa tako. To je recimo bilo, evo, to lahko debatiramo, to je bilo fajn, pa je pa tudi verjetno smiselno, iskati mednarodne prakse spet, ker verjetno so v nekaterih teh stvarih že marsikaj tudi bolj napredni in so kakšno bitko že skozi dal, kot pa tukaj pri nas. In ja, in potem vršiti pa tudi pritisk s temi primeri na državo oziroma na tiste organe, ki bi lahko tukaj naredili kakšne spremembe. Če hočeš do njih z letakom od sindikata? Se pravi, drugače mora biti, naša izkušnja je ta, da tim pomaga. Ena stvar, ki recimo je zelo nujno rabijo, je recimo urejanje papirjev. Koliko ti zajemo delavcev iz Indije, zimo iz Kosova, zimo iz Bangladeša, iz Filipinov, ko mu pride sem, pa mu začne še zlagati upravna enota, zavod za poslovanje, PDM, KTD, mislim, potem informativni list, on te pogleda tako, kaj. In v bistvu, izjemno pomembno je prva informacija in to, da v bistvu potem on lahko, kako bi rekel, se naveže na to informacijo. Ti držam telefonsko in ko ti vržeš to telefonsko v to skupnost, sam boj se. Zaradi tega, ker potem, ko začne ta telefonska krožiti in potem v bistvu ta telefonska, ko začne krožiti, dobiš zelo lepe odzive. To pomeni, da v bistvu ti zaupajo. In to pomeni, v bistvu, da bodo ljudje še prehajati in bodo sekundarno začeli govoriti o svojih delovnih pogojih. In potem se bodo še počasi odpirati. Tako da, in potem boš videl ti mapo, kjer se delajo. Delajo pač na tem delodajalci pri onem. In potem boš videl celo razmerje, kakšno je. In potem se bodo to ne odprli. Tako da, mislim, da tukaj je zelo neko zdaj interesno gledano lepa, kao zdaj sem skoraj kot nekaj, viziter, priložno za to, da se res te delavce informira in potem jih sam postiš, bodo prišli. Res bodo prišli. Tako da, zdaj je res taka priložnost za to, da simo imamo pri filipinskih delavcih, ki so popolnoma neorganizirani, razpršeni, ampak so pa notri med njimi 4-5 oseb, ki pa imajo te mreže socialne, da vejo, kdo kje je. Preprosto dobiš kontakte in začneš z njimi delati. Je pa to delo, sam ne boš veš, to je 24-urno delo. Zato nas mora biti več, ali? Jaz. Mislim, lahko Marja živa še potrebite eno izkušnjo glede samskega domov in tako naprej, ker smo tega tam zaštartali in to. Mislim, je pa, ja, mislim, prejšnji teden so pri meni še čuril sosedje, je ena taka skupina teh 20-ih delavcev sosedje v enem kličju. Kosovski delavci, ne? Bili so prej, zdaj so pa oni prišli in so zamenjali. Filipinski. Ja, tako. Zdaj pa šenčurke so od milstavke. Ali pa mi dva, pa bom jaz obiskoval v kaj šenčurju, ki se meni stavke proti migrantom, pa kaj je pa to nišja, kaj je. Kot pridni katoliški delavci. Če se spodošli. Če se spodošli na to. Mogoče bi jaz imela en komentar za malo nazaj, pa mogoče za to v smislu, da zdaj, mogoče imel tako občutek, da so te agencije pa na vider, mislim, te agencije, ki se delajo, da so outsourcing podjetja, ampak so v bistvu agencije, se pravi, ki na vider z njih outsourcing, da so to neka šegi podjetja sami, pa pač neki šerifi. Sam danes, ko malo prodavljena bi poznala, tako zelo sistematično pač od Špar, Ikeja, Tuš, Lidl, Evropska unija, vse posod uporabljajo ta navidezni outsourcing, vse posod se to uvaja. In v bistvu ta podjetja, ki so neke, več ponavadi mednarodne korporacije, ki ima ogromno kapitala, pa ogromno ekonomsko moč, pa zato tudi zelo veliko politično vpliv, izgleda, kot je tam vse v redu, ker je pač ta sistem, da ko imajo oni v središču recimo zunanjega izvajalca, so zelo odmaknjeni od kakršnekoli in pravne in politične odgovornosti.
za to, kar se pa s temi delavci dogaja, pa prideš do tega, ko je, ne vem, ali v nekem hotelu čiste čistilke na črno, pa pač na hotel, kao neč ne del tem, ali pa tukaj bilo tušo, ko so delali, ne vem, 100 plus ur, pa pač isto nič ne vajo. Ampak mislim, da v tem podjetjem ogromnim, ki pač dejansko ima moč, ne, vpliva na pogoje dela, mislim, ima dobane odgovornosti. Jaz meni zadič, tudi tak primer, ampak ko so mi kurno iz IKEA dostavili, pa sem mu vedno si dodatom stropje, to je zelo delovno intenzivna stvar, to pač zelo nevarno za delavce oziroma za zdravje. Ne. In so pač se pripela iz IKEA in kombijem, ampak seveda to niso bili IKEA delavci, ampak so bili zunjeli izvajalci in so se povedali. Pač, dan so nam dali, ne vem, na mest 8-10 kuhin za razvoditi in pač oni kot zunjeli izvajalci, ki verjetno delali sam za IKEA, nima nekaj. Realne opcije, če plan, če tega ne bo razvijati. Mislim, iz tega vidika, da se čitam drugem, ima na tačnem koncu, verjetno zakonodaja, nastavljeno. Ja, se zakonodaja, samo na obeh koncih, ker si moram, primero Nemčije imajo pač verižno odgovornost, pa nisem po enem nivoju, ampak je verižna do investitorja. In kar se tiče slovenske zakonodaje, pa recimo zakonodaje tako napisano, da je v zakonu čezmejnem izvajanju storitev samo en nivo odgovornosti. Torej neposredni podizvajalec, recimo če ne dobiš plačila, se lahko obrneš na neposredno nadrejenega izvajalca. En nivo. In tukaj v bistvu je, recimo, ne vem, ko je pa v Nemčiji, recimo gradbeni sektor, imaš po celi verigi. Če je šesti, sedmi nivo, ne, je odgovorna celotna veriga. In to tudi pade seveda potem na glavnega izvajalca. Bodi si ne vem, kakšen je, recimo nekak velikost Leitner, je seveda tudi on odgovorna. In se drugače smo jo obnašali. Nas pa pač iz nekih pragmatičnih razlogov, sremežljivo, ja, bomo to uvedli, ampak samo pač dajmo potem en koček vzeti pač en nivo. Tako da jaz se popolnoma svinjam na obeh koncih, ki treba tukaj delati. Ne samo na nivoju pač tehle, ko bi zakaj, shady kvazi agencij, ampak na nivoju ne samo glavnega izvajalca, tudi investitorja. Tukaj pa pač oziroma glavnega naročnika, tako rečeno. E, tukaj pa Slovenija, bi rekel, da je precej sremežljiva. Ja, to je to moče sam še ena stvar, da je Šmari dopolnil, mislim, dobra poanta. Zikar je, recimo te diskontni modeli, ki se prvnost uveljavljajo, ki tudi pač prinašajo neko novo obliko sistemskega izkoriščanja, znotraj malo prodaje, če zdaj vemo, da se recimo ekipa direktorska, ki je bila v Hoferju, se zdaj predstavlja na Špari, znotraj njihova je, tako da je ta flex sistem in tako naprej, vse del tega, kako se to premika. Po drugi strani pa tudi postaja zdaj Lidl, eden ravno Slovenija, znotraj tega v sodelovanju tudi z Luko Koper, ko smo jo danes večkrat omenili, eden glavnih logističnih centrov ravno v Sloveniji. Ne? In bo tukaj večina blaga za ta del Evrope bojo prinašali, bojo tukaj in se bojo tukaj odprila skladišča in neka priložnost, da se po moje tukaj organiziramo po teh logističnih verigah in da po moje gradimo te močne delovne kolektive, ki bo uspeli pritiskati na te multinacionalke in ki bo uspelo pač postaviti boljše standarde in pa tudi hrati s tem tudi na državo, ne, absolutno, tako da. Sam, kako se, kot tudi ne bi delano silo? Delano silo, rabi kolektiv, ki se organizira in to, ja. Koga bomo vozili? Ja, ne, cenik je, tako da ker se mi zdi, da je to super točka, na kateri je tako lahko poradno zdi. Poradno gde je zaključeno, hvala vsem, ki ste prišli. Pa če imate čas, se vidimo v sredo, ko bo potekalo še eno predavanje v sklopu Ideševega letnika o intelektualcih. Tokrat bo tema oportunizem v drugi internacionali, tako da nekaj, kar se dejansko na razne načine povezuje tudi z današnjo situacijo. Potem pa tudi vabljeni, to so nas pa tovariši iz Iskre prosili, da poudarimo, da bo 1. maja potekal protest in tudi vabljeni, da se pridružite protestu. A ni praznik? Tokrat ni praznik. Tako da še enkrat hvala, pa se vidimo. Hvala. 1. maja.